Suns proti Koš Koper, nasprotni ekipi, torej v boju za bronaste kolajne letošnjega državnega prvenstva. V nadaljevanju današnjega dne potem sledi še veliki finale med Rogaško in Unionom Olimpijo, uvod pa torej s tekmo za tretje mesto. Sodnika te tekme sta Rok Mison in Rok Korošec. Najprej predstavljamo ekipa Koš Koper. Kapetan ekipe, številka 33, Deni Hodžić, številka 1, Vojin Ivković, 3, Urban Horvat, 7, David Bandel, 8, Rok Nemanič, 9, Gašper Malečkar, 10, Klemen Vuga, 11, Max Mrgole, 12, Luka Krmac, 13, Boštjan Kozina, 23, Marko Karan in 55, Matic Hravar. Trener ekipe Marko Maravič. In še ekipa Heliosa. Kapitan ekipe, številka 7, Nate Sleben. Številka 4, Žiga Planinc. 5, Domen Gorenc. 6, Žiga Rajković. 8, Urban Tajker. 9, Že Štih. 11, Gal Ocepa Goršak. 12, Vit Trener. 13, Žiga Bonič. 14, Adrian Jogan. In 15, Aleksandar Šaškov. Trenerja Gašper Papež in Dejan Čikić. Ajde, pesne. Ajde. Kaj si rekel, da ne? Piš, a ne malo tako, da bom imel srečno. A lahko hrovat? Ja? Jo, jo. Vse po moje skozi. A ni bil? Po moje. A lahko hrovat? Ja, je ne. Horvat, hrovat. Sam po moje je hrovat skozi. Nisem pozoril.
zašao pik na prazni strani, pa potem iz tega napada. Odi motore, pik na prazni strani, da skoči vr. Želijo začenja tekmo s trojko. Rok Nemanič na drugi strani, dve točki. Prosimna napaka Domen Gorenc, prvi točki Urban Hrovat. Thank you.
Koš Kleman Vunga. Prosimna napaka Kleman Vuga, druga koprska v prvi četrtini, dva prosta meta za kapitana Heliosa, Nec Leba na črti prostih metov. Pet vodi Koper. Adrian Jogan, prvi točki. Druga osebna napaka, Domen Gorenc. Skupno tretja Heliosa menjavi na obeh straneh v igri prvič in šešti. Za Helios in kapitan Kopra Deni Hočić. Je prvi koš. Sedaj v 33, ne? Koš, ja. Tako je tlej, tako je. Glej, kdaj sem pogledal. Prosti med bo tole.
Osebna napaka Gašper Malečkar. Prva zan. Tretja Kopra. Aleksandar Šaškov, 7 točk. Osebna napaka, kapetan Kopra Deni Hodžić, še ena menjava na koprski strani. V igri prvič Marko Karan. Izpolnjen bonus. Ekipe Koš Koper, dva prosta meta bosta to Adrian Jogan. Osebna napaka od Mantajher, tudi Helio z izpolnjenim bonusom 4 osebnih napak. Max Mrgole, druga osebna napaka, dva prosta meta, Žiga Rajković. Še ena menjava pri Heliosu, prvič na igrišču Vitrinar. Vitrinar.
tretja trojka Kopra, Matic Hravar. Že osmi košarkar Kopra sa jednou točkou. Sebna napaka, že Štih, prva dva prosta meta, kapitan Kopra, Deni Hođić. Prva četrtina končana, 23-23 izid, 12 točk, Aleksandar Šaškov za Helios, pet Rok Nemanjić, najboljša strelica v obeh ekipah. Zapiranje, skok, laufar, a ne tle trinčkate, sprint, podaja gre, podaja gre, rogovi, ej, gremo zdaj slavkota, ampak gremo ko. Kako so ga danes? Ja,
Ja vem. No, Denis. Denak je... Rok obješ van. I zdaj poslušaj. Denis je... Vojne. Rok je svi Kara. Kara. Rok obješ van. Vojne vani. Podaja. Denis, pobog radim. Rota. Išćemo Denija će preuzame. Šaško, druga trojka, 15. točka za Helios vodi za 3. Pošao Klemanic, 7. točka. Aleksandar Šaškov. 17. točka Šaškova. Thank you.
Osebna napaka Aleksandar Šaškov, prva osebna napaka tretja Heliosa, drugi četrtini. Minuto odmora zahteva Marka Maravića za ekipo Koš Koper. Prvič danes pozdravljamo X-Dancers. Thank you.
Kam si tu? Sve sam. Bravo, bravo. Sve viš da me išti smo svi sve. To isto. Ja, tlena moja. Morabam. Maš. Jamo. Četrta trojka, Kopra. Prvič u igri David Bandar. Klemen Vuga, peta točka. Osimna Vaka Kopra u druge četvrtini. Kremon Vuga druga. Menjava pre Kopra u igra se vraća Marko Karan. Yeah.
Za tri, Marko Karan, 6 točk, Kupar vodi za točko. Meta bo sta to. Za košarkarje Helovica v igro se vrača prvi strelec dvoboja Aleksander Šaškov. Prva točka Urban Tajher. Tajher, hočem, da si v trenutku blokade 2 metra, pa metra znotraj 30. V trenutku blokade, skot ven, Saša not, pas, pas. Ja? Ali gre mi na pama dela, če vidiš, da je polno, je polno. Jasno, polje ne daj. Počakaj, da se polno. Odmora Koš Koper, še enkrat X-Dancers. Zadnjih 12 sekund v prvem polčasu med premorom vas vabimo, da ostanete v dvorani s tračno nagradno igro.
Kopestren, umestni čas, Klemen se bo pozabaval z vami. 12 sekund, zadnjih 12 sekund pa tega prvega polčasa. Urban Hrovat, tretja točka zanj. In še zadnji met v prvem polčasu, 41-38, tri točke prednosti za Koš Koper, najučinkovitejša strelca, oba s dvomestnim številom točk, Aleksander Šaškov za Helio 17 točk in Rok Nemanič za Koper 12. Sam pazi, če bojo, če bo... Ej, sluči, lahko greš metati na ta stranski koš, dokler ne pridel nazaj, na tega, ta malga, prekraj. Ne na ta glavnega. Še eno. Samo bena zdaj prinesta, tle pol. Matic! Matic! Thank you.
Leman! Amo Schleso! Amo Toro! Drugi polčas tekme za tretje mesto sledi še velike finale letošnjega zaključnega turnirja organizaciji košarkarskega društva Ježice Sixt Rent-a-Car Petrol Triglav Promet Mesec, mestna občina Ljubljana in Sportanzo pa pokrovitelji tega zaključnega turnirja generacije 2000 in mlajših. Srečno ekipa ima še v tem drugem polčasu. Za Helio začenja Tajher, Žoštih, kapitan Leben, Šaškov in Joga na drugi strani. Pa Mrgove, Rukimanič,
Thank you.
Nula, ajmo! Thank you.
Thank you.
Če ne, hand off tu. Evo je vas za bit kota! Ej, igrajte obrambo, štiri male paule noćem koša. Ajde, mom, sve, obrambar, sve, obrambar! Thank you.
Thank you.
Drugo se nalavaka, Adrija Ljuga. Druga Filijosa, Zavadića Prijeđa. Thank you.
Ostej, gledaj! Lako staja! Krta blokada za šaško, tu prezemaj! Pazi motra, kakav je motra, pazi! Motra ga pazi, thank you.
Početak tekme z naše strani je bil dosti nervozan, malo pod tisom še včerajšnje tekme proti Olimpiji, ker smo se izpraznali, bom rekel, tudi čustveno. Potem so igralci dobro odreagirali, smo nekako ujeli ta zaostanek. Bravo, nam ne verjela in zdaj smo biti krasni, kaj napredi. Zaostanek smo ujeli, ko so igrali cono, smo dobro odreagirali, smo se igrali preveliko prednost za moje pojme. Prehitro smo prišli do te prednosti, na koncu popustili v tem conskem presingu par nespametnih naših napak. Dovolili Heliosu, da nas ojame, ampak na koncu nekako to zleka. Ok, ful je nehvaležno končati kadetsko sezono z dvema porazoma. V polfinalu dejansko res nismo bili te pravi. Fantje so, ne vem, ali mogoče mislili, da bo to šlo lažje, ali kukar kol, ampak je Rogaška absolutno zaslužena naredila svoj posel. In po taki tekmi smo bili in eni in drugi, se pravi, in mi in Koper. Bolj je šlo samo za to, kdo bo boljš odreagiral, kdo bo bolj zglavo pri stvari. In dejansko oni so ta drug polčas predobro odprli. Mi nismo imeli ta pravega odgovora v prvih 10 minutah in potem je težko loviti. Edina stvar, kar me v osnovi žalosti na takem turnirju je, da je zelo težko igrati z dvema visokima fantoma. Ne? Zdaj smo videli, zadnja četrtina se igrala dejansko samimi beki skor brez visokih fantov, kar je tako. Iz ene in z druge strani lovljenje rezultata, kar na takem turnirju je pač logično, ampak je škoda, da se ne da mogoče tudi takole na koncu malo več košarke igrati s temi visokimi fanti. Ampak kukarkoli, čestitke Kopru. Zaslužena zmaga, absolutno, brez kakršnega kančka dvoma in pa kapa dol fantom, kar se tiše naših, našega Heliosa.
delali so posel čez celo sezono, res so dobro trenirali, naredili so ful velik korak naprej. To so fanti, ki so lansko leto igrali nekateri drugo kadetsko ligo po naših klubih, drugih klubih, eni pionieri in tako naprej. In so res naredili korak naprej. Mogoče na koncu škoda, ki ti zmanjka in kanček tiste sreče, pa ne, da gre ena žoga noter, ki bi lahko šla, ampak to je to. Nimam jim kaj zamer, fajta so se borili, so se, torej jim čestitke, nažalost za četrto mesto, ampak mislim, da je bo tudi ta borba ostala v lepem spominu.